Oh, videl pa, ker sama tukaj. Ja, smo full teksto, zdaj je drugače. Mi gremo v hribe, drži? Drži, tako da imam sabo zajtrk pa malco. V tej malci je full en stvari. Imam jaz sabo zajtrk pa tudi malco, par čokoladk. Sem kar pustil. Ali pa gorilnik, ker je samo drugače jajca spekla, štega. Ker v zajtrk in malco. In potem nisem čist zihar, ali bomo jedli gor kosilo v koči, tako da imamo v bistvu tri kosila zraven. Predjed, glavna jed, pa sladica, ne? To ni v tekstu. Lahko? Ne se prav zdi, da bi se one igrale. Jaz mislim, da njim je zelo ono. Njim je zdaj to play tam. Ajde. Stop! Energetske kroglice, po mojem. Kus pa to uganil prvo? V scenariju je pisal. Bam! Tako da ne za me, dajmo mogoče za njih še enkrat ponoviti, kako se pripraviš na tak izlet in kako se recimo pomol ze kravo. Kot prvo, najprej moramo preveriti vreme, ker nihče ne hoče v hribe, zakaj si tukaj dvakrat, ker nihče ne hoče hoditi v nalivo. Kot prvo moramo najprej preveriti vreme, ker nihče ne hoče iti v velikem nalivo, iti v hribe. A smo kaj specifičnega misli? Ja. Ker tokrat kaj? Tokrat zmoremo! Reč, da ni bilo. Kdo je? Rekel je, da ni bilo. Tokrat zmoremo! Ja, to je bil pa tako za domovino. Cool. Za domovino. In to je pa moj to.